Puška postala boš pa endeca, ne? Pa pa malo niže govor. Tako, a ja, oprosti, točno imaš prav, meatloaf. I would do anything for love. No, to je trpi. Trpeči moški načeloma niso ravno moja stvar. Romantični, ja, trpeči pa res ne. On zlo čut. Ja. Zlo mala to. Safar. Malje teatra. Malje roka. Jaz upam, da mi bo uspelo jeti to moško energijo, ki rahlo trpi, bom vse naredil za ljubezen. Vse. Sam tega ne. Tega pa ne. Ampak, da boš vse en verjetno, da je tam na odru en dead. Anuška, kakšni moški so ti všeč? Alfa, ampak nema čisti. Kaj pa meatloaf? Kako ti bo biti moški? Je kar konkretno, moram kar malo drugače razmišljati, ne? Kako pa boš preprosta pa simpel? Ja, lej, pač koncentriraš se sam na eno stvar, pa gre, ne? Vežno? Na katero stvar? Tekst. Rokica. Lej, zdaj zagotovo bolj razumeš moške. Kaj si ugotovila, da moraš spremeniti na sebi? Da se moram mogoče večkrat smejati, da moram večkrat opaziti, če se kaj dobrega naredi, pa tudi če se sam kakšen krožnik čudežno pospravi. Tako, tak je sperino. Pa se novo kontro, ne? Lepo. Še zadnji si pogleda, kdo boš? Meatloaf? Nuška, kar konkreten dec boš, ne? Ja, tak. Ja, konkreten dec. Dej mi povej, Ka? Kodo za te odrasle filme, če veš. Vsi ti pive. Kolik? 4-6-3-2. Hvala, se mu zapomnil. Krpej, postavljamo se 4-6-3-2. Postavljamo se od Nuške, da pozdravimo meatloaf. 4-6-3-2. Do anything for love, but I won't do that, and I know.
Nuška Drašček, Meatloaf. Joj, kakšna si. Te pa zihar Dejan Zavc malo pomagal te narediti, ne? Lej. Ja, koreografija, res, kraljev govor, tako vsem ukazuješ nekaj to. Jaz tega ne bom, ti bravo, lepo. Tanja. Wow, bravo. Vice, da... A veš, kaj je dober igralec, je tisk resno misli to, kar pove. In ti vedno odglumiš, da stojiš za tem. In imaš to svojo energijo in tudi mi imamo nekaj v te energije. Ker nič ni tist ne pomaga, ko si želijo, veš, umetniki, pa ne gre čez rampo. Ti zmeram nas napolni z energijo, ki gre tudi čez rampo in preko kamere. Hvala, hvala, res. Gojc, vojna zvest. A je tole tvoj ata? Ker sem slišal, da je policaj tvoj ata. Škale? Ne. A ne? Bova preverila. Torej, moram reči, da sem fasciniran. Enkrat sem v eni predstavi igral 12 različnih vlog in sem vse naredil na hoji. To, tega moškega si najdla v hoji in je fantastično. Ta energija. Samo še eno vprašanje. Kar? A zdaj vidiš, kako je tudi nam težko v življenju? Ja, vidim. Vidim, te koraki so težki. Irena. Ja, joj, spet si praskala po glasilkah. Jutro me ne klicat. Ne, jaz se sem pridružujem pač Tanji in Gojcu. Mislim, in ta sploh gib me je fasciniral. Se mi zdi, da je... Mogoče, no, tako se mi zdi, včasih se najde v teh opernih predstavah ta patos in ta strast, ne? To, ja, tako, tako. Tako da, ne, res, jaz ti sem čestitam. Hvala. Se poklanjam. Jaz samo, če eno, sam je pic, a si izkoristila zdaj to možnost, da lahko stoje, lulaš? Probala sem, sem... To ciljanje mi ne gre, no. Ja, ja. Res. Probi pod tušem, vsem kam gre. Jerni. Jaz bi se tudi pridružil. Čisto sem, a ne? In ta najbolj smešen mi je bilo, jasno, ne, ki je malo združen opera in gledališče in vse. Ker si se tako dobro sklanjajo dol, pa je pa to... To pa ne bi zelo bezo natila. To mi je nekako, veš, pa lase so ti padali. Vse je štimalo, res. Bravo, bravo. Hvala. No, če ste se zdaj odločili, da boste vse naredili za ljubezen, potem glasujte za Nuško, tako da vtipkate zvezdica 323, zvezdica 8, Lojtra in pritisnete kliči ali pa pošljete SMS G8 na 6446, stacionarnih telefonov pa za Nuško, ki je skrita v temle. Glasujte tako da vtipkate, da kličete na 0909 933 1 0 8.